Komentar dneva, Rado Pezdir. Minuli petek smo v Sloveniji dobili novo vlado. Dogodek, ki sam po sebi ni posebno vznemirljiv, kajti še vedno boste morali plačevati položnice, ne glede na to, ali je vlada leva ali desna. Je sprožil cel val ali veselja ali dvoma o tem, kdo minister je in kdo ni, oziroma ali je dovolj strokoven. Del prebivalstva je v tej državi prepričan, da potrebujemo super strokovno vlado. Ampak zakaj? Ministri imajo namreč politično funkcijo in zagotavljajo zgolj uresničevanje politične agende vlade, ki je zmagala na volitvah. Še več, stvar kombinatorike vladnega kabineta je zgolj v domeni iskanja politične stabilnosti znotraj koalicijskih strank in odgovornost predsednika vlade, ki mu je bil od volilcev dan mandat, da sestavi vlado, za katere delo tudi sam odgovarja. Karikirano, če bi predsednik vlade sestavil vlado v živalskem vrtu, je to čisto njegova stvar in njegova odgovornost. Za strokovno delo vlade namreč drago plačujemo državno administracijo. Medtem, ko delo samo delo ministrov pomeni zgolj iskanje politične stabilnosti. Za vse tiste, ki pa menite, da je Janševa stranka zlobno nekorektna, ker trdi, da so Pahorjevi ministri nestrokovni, pa vas obveščam, da ravno tako kot išče vlada svoje politično ravnotežje, ga išče tudi Janševa opozicija. Namreč, kaj najprej bi drugega opozicija počela, kot da širi svoj politični spektr? Naj se strinja za nasprotniki in ne nazadnje, da je bilo v tej državi sploh pomembno, kdo je minister.